Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Verjetno poznate primer iz ene hoške slaščičarne, kjer sta lastnik in sanitarni inšpektor pekla posebne kekse s THC-em, seveda, oziroma marihuano in jih ponujala tudi gostom. Nekaterim od njih pa je to kar precej naškodilo. No, jaz sem najprej poklical gospoda, ki je sanitarni inšpektor in ga imamo na telefonu. Torej, vi ste skupaj z lastnikom pekli te kekse. Pač njemu, jaz kekse tam jemljem, pa sem naročil, naj mi speče, mislim, zdaj... Ja, ampak vi ste mu dali to sporno THC maslo, ne? Ne, mislim, jaz sem rekel, pač, ne, mislim, za vesel dogodek kekse, nisem jaz zdaj eksplicitno rekel, pač, ne, tak da. Jaz mislim, da nisem nič delal, zdaj, če pa on zdaj moje kekse drugim davo, pa zdaj to res ni moja krivda, ne. Ja, hvala lepa, no, pri meni pa sta tu tudi gospod in gospa zakonca, ki sta vzela tam slaščice, gospa jedla čebeli pi, gospod je tudi si privoščil nekaj sladkega in potem so bile posledice, ne, dober dan. Dober dan, čujte, še zajme je groza, ko se spomnim. Jaz celo noč nisem oke zatisnila, jaz sem tako rekoč po luftu hodila. Te sem švicala, te me je zeblo, te se mi je vrtelo. Ja, vse od tega čebeljega pika? Ja, to je zadnjo, kaj sem jedla. Zdaj pa, ko vem, da je bilo mamilo not, pa je vsega druga. Kaj pa žereš čebeli pik? Nekaj druga bi se naročila, kaj po podu hodi, prav ti je. Požeruh, ker vse požere, pa tak pozno je bilo. Se ti si tudi jedo? Ja, zagrebško. Ker sem realen, ker se zagrebška naroči, ne pa čebeli pik. Nekaj modernega, bog ve, kaj not. No, očitno je bil ostanek tega THC masla, ni bila zdaj gospa nič kriva, ne? Če pusti ti, gospo, jaz ti za sebe povem. Jaz, ko sem si šel ob enih čaj natočit, ker pijem do tega ledvičnega, sem ja imel spredje tak trdo, da sem kuhinski pult odkrhno. Marle so, te veš. Jaz bi še tja šel, če ima pubec kaj. Lastnika smo tudi poskušali dobiti, da bi ga posneli, ampak je rekel, da ne, ker on vzorno sodeluje s policijo. Ja, gliza to nem šel tja, tako bo vse zlapo. Čujte, gospod, ja še naj povem, jaz sem ja blodne imela. Jaz sem z neke velike votline vun pobegla, ker so me neki lovili, pa pa prijem vun, pa sem tako veliko kačo zagledla. Kaj pa mi ne kupiš pijame, ko pa vrš luz, ker ima to odprto, pa kre vse vun po noči. Nič nemo tožli. Dobro, hvala lepa. Do naslednjič, zdaj pa zabite resnice, ni blenica, pa vendar marsikomu smrdi.